O oči svetovne javnosti so te dni oprte v Ruše, kjer potekajo sedme pohorske gozdarske igre. Naši fantje so doslej osvojili eno bronasto medaljo in sicer je to uspelo Matjažu Javšniku v kategoriji brušenje nožev do 15 cm. Pravkar je na sporedu paradna slovenska disciplina, v kateri imamo kar dva finalista, zato zdaj predajam besedo našemu strokovnemu komentatorju Filipu Flisarju. Z sliko se nahajamo v Seniku na Pohorju, na gozdarskih igrah. Gre za finale v disciplini sekanja veje, na kateri stojiš, kar je podobno kot žaganje veje, na kateri sediš samo bolj zajebano. Ne? Opa, to je bil 360 več sekanje, bilo je na 9,3, to je dobro. Zdaj sta oba obrnila ranko, tu gre malo boljše. Glavna fora tote discipline je itak samo to, da se ne vsipaš po nogi, ker je pol tako gotovo. Ne? In eto, čestitke Ranko tu, čestitke tudi Lojzu, čeprav ga je v ničo. Kaj narečem, Ranko je v trgu spet, bravo. Me zanima, kak mu bo šla jutri motorka, ne? Lani je imel ful probleme z nos, je skoro prste beg vrezo. Ja, dio, živci. Kaj narečem, Rajko, legenda, hvala za tvojo predstavo, bilo mi je v čas opazovat. Hvala, da ste bili z nami in lep dan.